Na dan D Ljubo Bavcon ni bil med partizani, kot si je želel, ampak v zaporu. Tega dne sem bil jaz z skupino 30 slovenskih obsojencev v zaporu v Trstu, v Koroneju. Ko so nas prepeljali iz jetnišnice v Aleksandriji v Trst. In smo seveda to vest sprejeli z velikanskim navdušenjem in prepričanjem, da bo zdaj pa res kmalu konec vojne, čeprav je trajalo še dolgo, ampak vendarle. In predvsem se je seveda naše upanje še bolj okrepilo, da bo zdaj napočila svoboda. Tako da ta dan mi bo ostal neizbrisno v spominu. In moram reči, da smo takrat tudi prepoznali v italijanskih paznikih tiste, ki so bili fašisti in tiste, ki so opravljali samo svojo službo. Ti slednji so jim namreč na skrivaj prinašali časopis Il Piccolo, da so prebirali sveže novice. Ljubo Bavcon se je rodil v Ljubljani leta 1924 v narodnozavedni, napredni, uradniški družini. Kot najstnik se je takoj po italijanski okupaciji vključil v ilegalno dejavnost Osvobodilne fronte. S kakšnim navdušenjem, na primer, je Ljubljana sprejela poziv k odporu. Kako je Ljubljana v celoti v letu za 1. december, recimo 1941, zapustila ulice in odšla domov, zato da smo demonstrirali, kako so bile ulice posute z listki OF. Potem pa je nekdo v imenu protikomunizma ta narod razdvojil. V eni od racij so Ljuba Bavcona fašistične oblasti prijele in ga na procesu obsodile na 8 let zapora. Vlak, ki je vozil obsojence v italijanske zapore, so pri Verdu napadli partizani in ujetnike izpustili. Ljubo Bavcon se je priključil partizanom. Po razbitju njegove enote v roški ofenzivi se je sicer spet vrnil k ilegalnemu delu v Ljubljani. Mreža ilegalcev pa je bila izdana. Znova so ga aretirali in znova zaprli. Ljubo Bavcon je kar 33 mesecev druge svetovne vojne preživel v italijanskih in pozneje nemških zaporih, kjer je tudi dočakal dan zmage, star še ne polnih 21 let. So nas Nemci izbrali 8, bog ve kakšnih kriterijih, in so nas prepeljali v Nemčijo, v zapor, v Zuchthaus am Chiemsee. To je med Salzburgom in Münchnom, kraj, kjer so izgradili ujetnišnico. In mi smo bili vsi obsojenci, so to obsodbo priznali in so nas tam potem držali do 1. maja, ko so prišli ameriški vojaki in zasedli ta zapor. In nekaj dni pozneje, ko so nas prepoznali kot politične zapornike, so nas tudi s posebno odločbo ameriškega poveljnika tega zapora osvobodili. No in sredi julija, tam okoli 20. julija, je bil organiziran transport, s katerim sem se vrnil v domovino. Reflektor išče v mrak, na stolpu mrk vojak nad nami bdi. Vedno vse dni noči uhajamo prek žic zidov. Domov, domov. Tam svet bo drugačen, kot ta je. Moj čas se ne bo tam porabil. Kot tu se prehitro izteka. Ker Bog je na milost pozabil. Za zadoščenje gre, pravi dr. Ljubo Bavcon, ob povabilu v Normandijo. Te občutki so pravzaprav večplastni. Ne? Po eni strani je to osebno in ne samo osebno zadoščenje za vse tisto, kar smo
od leta 1941 naprej delali še kot mladinska osvobodilna fronta in skojevci. Pa jaz sem bil v Partizanih v poletju leta 1942. Jeseni so me ujeli in me pol postavili pred sodišče in ker sem pravkar postal polnoleten, so mi dali samo 8 let zapora. In na drugi strani seveda je bilo je to zadoščenje tudi kot članu tega odporniškega gibanja, priznanje in zadoščenje gibanju, da je bilo to gibanje sestavni del zavezniške vojne proti fašizmu in nacizmu. Da torej nismo bili nekakšni zločinci, kot nas poskušajo zdaj predstaviti. Ljubo Bavcon je leta 1951 diplomiral tako na Pravni fakulteti v Ljubljani kot na Inštitutu za družbene vede v Beogradu. Leta 1957 je diplomiral še na Evropskem univerzitetnem centru Nancy v Franciji in na Ljubljanski pravni fakulteti še doktoriral z disertacijo Kriminalna politika in njene tendence v socialistični družbi. Področje njegovega znanstvenega in pedagoškega dela na pravni fakulteti so bila kazensko-materialno pravo, kriminalitetne politike, socialna patologija in človekove pravice. El pueblo unido jamás será vencido, združeno ljudstvo je nepremagljivo. Ker je dr. Ljubo Bavcon že dolgo na svetu, tako pravi sam, se spominja številnih napak različnih politikov v različnih sistemih. Opozarja predvsem na nevarnost povečane represije, ki vedno vodi v totalitarne sisteme. Zanj velja tisto pravilo, ki funkcionira tudi v cerkvi. Takoj, ko je cerkev omogočila ljudem, da sami prebirajo Biblijo, je dobila tudi heretike. In to se je zgodilo tudi v komunistični cerkvi. Zase pravi, da je heretik. In drži se starodavnega pravila. Dvomiti je treba o vsem. Na povabilo Milana Kučana se je pred 30 leti udeležil 14. kongresa Zveze komunistov Jugoslavije v Beogradu in ga skupaj s slovensko delegacijo družno protestno zapustil. Zakoličena je bila usoda polstoletja edine dovoljene stranke v državi. Sledil je dokončen razpad partije in skupne države. In Bavconovo priporočilo? Ne googlajte o tem, kaj si drugi mislijo o meni, raje prelistajte kaj od tistega, kar sem napisal. Sie auf links, sie auf rechts, und es soll mit dem Land, aber ja hin soll ich gehen, als wenn die bleiben stehen, als sie ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Tell me where can I go? There's no place I can see. Where to go, where to go? Every door is closed for me. Leta 1993 je dr. Ljubo Bavcon prejel zlati častni znak Svobode Republike Slovenije za izjemne zasluge na področju kazenskega prava pri uveljavljanju varstva človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter zaradi svojega prispevka k ugledu Slovenije v svetu kot države, v kateri imajo človekove pravice pomembno mesto. In soočiti se je moral žal tudi z očitki, da je iznašal doktrino zločina brez zločincev. Leta 1994 se je dr. Ljubo Bavcon upokojil. 10 let kasneje je soustanovil gibanje Forum 21. 10 let kasneje, leta 2014, pa je postal častni občan mesta Ljubljane in bil član delegacije Zveze združen borcev za vrednote NOB na slovesnosti ob 70-letnici skrcanja zaveznikov v Normandiji. Na slovesnosti, kjer sta se francoski in nemški vojak srečala in objela. Ampak to je na slovenskem nemogoče in to preprosto zaradi tega, ker ta druga stran, ki je bila na strani fašizma in nacizma, in še več, ki je bila na strani nacionalnega izdajalstva, tega ne prizna. Razlika je v tem,
da so Nemci priznali svoj greh, da so Nemci ugotovili, da so bili na napačni strani. V začetku leta 2020 je Ustavno sodišče razveljavilo obsodilno sodbo poveljniku domobranskih sil Leonu Rupniku. Med ustavnimi pritožniki je tudi dr. Ljubo Bavcon. Ustavno pritožbo vlaga v svojem imenu in v imenu svoje pokojne matere. Rupnikova policija jo je leta 1945 tako mučila, da je imela zaradi tega vse življenje zdravstvene posledice. Eden od kolaborantskih ovaduhov pa je njega in še kakih 20 bežegrajskih aktivistov OF izdal. Skoraj 3 leta je zato presedel v italijanskih in nemških zaporih. Takole pravi. Razveljavitev sodbe zoper Rupnika in njegove sodelavce je napad tudi na moje človekovo dostojanstvo in na pravico do prostosti in svobode. Da gre za poskus rehabilitacije nacionalnega izdajstva. In še, sklicevanje na ponovni postopek v tej sodbi je zanj nesramno sprenevedanje, saj ponovnega sojenja sploh ne more biti. Obtoženec je mrtev.